pripravljali ustrezno gradivo in pa izračune, kako bi na nek način popravili iz minulega obdobja okrnjene pokojnine, kateri bi tudi nadaljevanje govora, in kako bi zagotovili, da vsaj naprej se obračunavalo, tako usklajevanje, redno usklajevanje, izredno usklajevanje in pa tudi seveda vse druge stvari, ki pašijo zraven, to je letni dodatek, mi prilagamo tukaj še pogrebnine. Glejte, veliko je bilo govora, zakaj smo upokojenci pravzaprav prišli tako, do tako nizkih pokojnin. Eno so sistemski zakoni prinesli, spis 1 in spis 2. Druga plat medalja je bila pa skozi recesijo in smo, da ni bilo rednih usklajevanj po našem sistemskem zakonu, so bili tudi zakoni o proračunu in pa seveda tudi zakon o preverjanju javnih financ, to je ZUJF. Vse to se je pravzaprav dogajalo v teh letih od 10 do 16, to je bila največja vrzel, rekel, glede usklajevanja pokojnin, zato smo dolžni, glede na življenjsko raven upokojencev, pa tudi delavcev, naprej, ko bomo govorili o minimalni plači, da je treba vlado, izvršilno vejo oblasti in zakonodajno vejo oblasti spodbuditi, da je zdaj čas, da tudi upokojencev uveljavljamo svoje pravice, če vidimo, kako se javni sektor povzdiguje za zahtevki. Namreč, v javnem sektorju imamo svoje mnenje, da je javni sektor preobilen in zažira substanco dobrega gospodarjenja v Republiki Sloveniji, ne vse veje, sigurno pa v teh državnih inštitucijah, državnih službah. In zato tudi mi z današnjim dnem pričenjamo akcijo. V prvi lestvici vam prikazujemo na drugi strani, imate eno skrajšano verzijo, imate dolgo, ne vem, kje vam imate. Poglejte, je od leta 2000 do 2016 so padale pokojnine, tu imate starostno pokojnino, sta oba spola združena. Dovolite mi se, ker je moški pa ženski modeljač lestvice, ki bo tudi potem kasneje pokazal, imate tudi invalidske pokojnine in pa tudi vzdovska družinska pokojnina. Torej vse pokojnine so padle v teh letih za 13,2%. Seveda je zniževanje teh razmerer nazver pahalno zadevo v stanje, da je bil gmotni položaj upokojencev izredno slab, zato prvič predlagamo vladi in državnem zboru, da se zagotovi od leta 2018 naprej redno usklajevanje pokojnin tako, kot določa sistemski zakon. Dobro je poznano, sistemski zakon govori o rast plač in o rasti življenjskih stroškov. Drugič, da se v letu 2018 in naslednjih letih naj se ob nadaljevanju gospodarske rasti skupaj za uskladitvijo pokojnin, ki na tej podlagi omogoča sistemski zakon, izvede tudi izredne uskladitve, s katerimi bi vsaj deloma nadomestili negativne učinke interventne zakonodaje, ki je v letu 2010 naprej po predhodnih ocenah vplivala na znižanje ravni pokojnin za 8,4% neizplačanih pokojnin. Skupaj je bilo usklajevanj 12,6, 4 cele pa nekaj je bilo, to pa ni bilo. No,
Desus se je danes sklical tudi na mestno konferenco in se je lotil prav tega dela. Glejte, zakaj so tako pohteli, najbolj so dobili informacije od nas, da mi to pripravljamo in seveda meni to ni všeč, pa je prav, da se borimo skupaj za upokojence. A ne, da pa nekdo skliče na uro prej na mestno konferenco, da prehiti nas civilno družbo, to pa sigurno ni ta prava zadeva. Drugič, naj imajo srečo. Uveljavi naj se, to je pa tisto pomembno, ker mi prilagamo tudi zakonodajno iniciativo, sprememba lestvice z odmero starostnih, med drugimi tudi predčasnih invalidskih pokojnin, določenih v ZPIZ-2, tako da bi uživalcem zagotavljalo za 40 let pokojninske dobe pokojnino najmanj v višini 62% in pa pol. Torej, pokojninska osnova za leto se izračuna 76,6% od neto plače. Se izračuna, potem so pa to individualni izračuni, ki jih imate, takole bom tudi pokazal, da boste vedeli, to so pa lestvice v ZPIZ-2, ki govorijo, za ženske imajo zdaj že 63, pa še nekaj, moški pa 57-25. Ker se tudi pokojninske pogoji leta 20 zenačijo, 40 let delovne dobe pa 6 let starosti, mi tudi predlagamo, da se poenoti lestvica, da gre za moške navzgor, ženske pa tudi nekaj navzgor. Lejte, ta stara lestvica je bila osnova 35 let delovne dobe, moški pa 40. Tukaj so poslanci tudi zaspali. To bi pričakoval Desusa, da se je zbudil kakšno letno prej, pa bi to lestvico tudi predlagal. Zato, gledajte, da pa ne vse naenkrat, mi predlagamo, da se postopno zvišuje lestvica od sedajnih 57-25 za moške tako, da se v letu 2022 zanači za žensko lestvico, ki bo takrat 61,5 in v letu 2023 bi pa oba spola šla na 62,5 pokojninske dobe. Mi imamo zato tudi že zakonodajno iniciativo. Mislim, da imate vi tudi v prilogi, ne? A ste dali prilogo? V prilogi imate našo zakonodajno iniciativo. To se pravi, da notri diskriminacije in da pokojnine na podlagi ZPIZ-2 ne smejo več padati, kvečemo rast. Moški bo se bo dvignili kar za 7% ali pa 6, ženska pa tudi nekoliko, tako da bo to veliko dost na takem nivoju, da bomo dosegli že po starem izračunu tam bliz 84% od takratnih plač, da se nekoč obračunavali. Mislim, da je to, tu je pomembno sporočilo in zakonodajna iniciativa tudi, da se to izenači in da se tu neha do izračunov, ker če dalje niže plače so ponekod. Ne? In če je nižka plača, nizka osnova, nizek penzion. No, in seveda, ker so pa pokojnine izredno nizke, se lotevamo tudi letnega dodatka. Poglejte, letni dodatek je bila urejena pravica 2005. Seveda, potem se je kar nakrat glede omejitev tudi tega dela zakon o urejanju javnih financ prinesel, da se samo tri stopne letnega dodatka plačajo maksimalno 622. Ne, takrat. No, mi pravimo takole, in takrat je bilo prizadetih 200 tisoč ljudi. 200 tisoč, to je številka. ZDUS predlaga, pričakuje zahteva, da se v letu 18, tudi v naslednjih letih, letni dodatek izplača vse v sistemskem zakonu, določenem upravičencem v roku pod pogoji, ki jih določa ta zakon. Ali pa, ta star zakon deli v dveh delih letni dodatek. Mi predlagamo, če že mislijo, da je božnih je 5, da ta zgornji dobijo manj, letos so bili 90 evrov, spodnji manj,
potem je treba zakon popraviti. Ne pa zakon še vedno govori o dveh stopnjah, splačujem po petih. Zakon treba popraviti. Ne vem, kako se sploh lahko preko zakona takole gre. Lotili smo se še pogrebnine in pa posmrtnine. Glejte, nekoč je že ta pogrebnina, ko so jo svojci dobili po umrlem, je bila 577 evrov, ki jo lahko veljavi vsak družinski član, pod pogoji, tam nekaj so napisane tudi glede, to se pravi in je treba to posmrtino, če tukaj govorimo o posmrtnini, je treba ohraniti. Zdaj pa pogrebnina je pa druga kategorija, sem govoril o 500 evrih, do pogrebnine so pa upravičeni družinski člani in pa druge osebe zadolžene za pokop pokojnika, ne glede na njihov socialni položaj in tudi ne glede na posmrtninsko dajatev bi vsaka družina ali pa svojci dobili 500 evrov. To je naš zahtevek. Zdaj ta socialni varstveni dodatek 288 ne postane, tako da bi tista družina, ki ima težek socialni položaj, dobila posmrtnino in pogrebnino. To je naš predlog. Zdaj, seveda, zakonska pobuda govori, to moramo pozeti tudi jaz mojo vam potegati lestvico, ker vas lestvica zanima. No, lepo imamo. Nečko. Dalej, ja. Vete, zakonska iniciativa je pripravljena. Zdaj vprašanje, katera stranka jo bo hotela prevzeti. Če je Desus danes predlagal, da je treba 8,4% subsekcijno nadomestiti, ne, v petih letih se mi zdi, ne, tako sem zdaj razvedel na brzino, mi predlagamo tudi, kot sem že prej omenil, mi smo te lestvice vse preračunali na boljše. Torej, v glavnem pa gre, tukaj pri kraju imate letnice, čisto na zadnji strani, imate najbolj jasno razgledano, kako pri 40 let delovne dobe čisto na konc gre od 58,5 na 59,5 v letu 21 na 60,5, potem se pa že ženske približujejo v tistem letu tudi za 61,5, moški pa naslednji let 61 pa 16 in tako bi v letu 23 lahko s skupno lestvico, oziroma skupno odmero, individualno odmera za pokojnino na osnovi osnove imeli potem tudi zadevo usklajeno, tok da ni več tistih sramotnih 57, pa še nekaj procenta, kot jih 57,23. Poslušajte, ker je nonsens. Jaz sem celo razmišljal o 65%, vendar matematika ne kaže, ta se pa se gre. In menim, da bi bilo to, ta zakonodajni predlog, ne, še kako prijazen in tudi bi dobro za upokojence del, da se pokojnine za nekaj procent v teh letih zvišajo, ne glede na tekoče usklajevanje pokojnin, revalorizacijo pokojnin, skratka, da prišli iz teh nizkih zneskov na vzgor. Mi smo lanske predlagali 500 evrov, sve se spomnite. Posel se stranke uvore, to smo pa da mi 500. Predlog je prišel iz dusa za 500. Pa ne glede, gledajte, jaz nisem neč foškašimo, ampak to se pravi, če še enkrat ponovim, za spremembo teh lestvic v ZDUS-u, v spisu 2, bomo v letu 23 imeli enotno lestvico za moške in ženske. Žensko gre dober procent pa potekrat gor, moškom pa 5-6%. In tudi vsem starim, gledajte, lote mislili si samo ta spodni del popravil. Kaj sem vse preračunal, da naj bi tudi ta zgornji prizadeti zaradi te rasti in so se te lestvice porili na vzgor, v boljšo kondicijo. No, to je ena zadeva. To je ta prvi del. Zelo povezano je z izračun pokojnin
in prejemanje pokojnin z minimalno plačo. Vsi zdaj govorijo o minimalni plači, koliko je treba dvigati, na kakšen način je treba dvigati. Vete, jaz bom rekel, da je minimalna plača 805 evrov, katera potem nosi, potem imate tam izračunanje, prispevki pisane, izplačilo je 614 evrov. No, če pa pokojnino pogledamo, pokojnina iz plače se zračuna po pokojninski osnovi je 299. Če ne bi te pokojnine 500, ne, bi mogla, v vsakem primeru mora država dati 200 evrov zraven, da ta oseba dobi 500 evrov pokojnine. Zdaj, kaj bi zdaj mogel biti? Glejte, še en primer smo not napisali, minimalna plača, bruto, 1226, prispevki, izplačulo, potem je plača 845. No, 845 plača, bi pa rekel tako, je zelo nizka, ampak vse njih primerna, pa še vedno je pokojnina iz te plače samo 456, še zmeni 500. To se pravi, še zmeni je treba, da s proračuna namenimo 43 evrov, pa še nekaj za to pokojnino. Tako da, gledajte, minimalna plača ne bi bila za tisto dejavnost, ki smo napisali, ker nimajo dodane vrednosti, recimo neka šivilja, nek krojač, nek posamezen poklic, ker ni zaslužkov. Vse špekulante, ki lahko plačajo večjo plačo, to so bogati obrtniki, samostojni podjetniki. To so tiri, ki imajo velike markete, ki imajo velike dobičke. Ne? Bi mogla država na osnovi pregleda dokumentacije pogledati, kakšen je njih gmotni položaj. Jaz sem tukaj tudi napisal, da se nekateri manjši subjekti se zmeraj poslužujejo polno keš, polno fakturo. Glejte, to je sam prneslako. Pol jaz govorim tudi o javnem sektorju, sem kritičen do njega, tudi do tistih, ki imajo brezposelni javna dela. Sej treba kakšno smrekco posaditi v hostah, ki bo lobadar. Sej treba kakšen park pospraviti, da se pa te lepo smejijo, dobijo socialni cenzus, a ne? In nitko dobi 500 evrov, kot tiski delo. Vete, to so stvari, ampak da se lotimo minimalne plače, v ZDUS-u predlagamo, to se pravi, verjetno bi bilo bolj pametno, da bi rekel 1300, jaz imam tukaj tudi izračune narejene, bruto plača 1300 evrov pa že pokriva pokojnino 508 evrov iz plače. To se pravi, 508 ni več podvrženo dodatkom iz državnega proračuna ali pa skupne kase. Take plače bi mogli biti, posod jo ne morajo splačati. Ne morajo, to se je strinjal na posod, ne. Tam, ki jo pa lahko, bilo pa prav, da se standard naših delavcev v fabrikah, v podjetjih, pa drugod, nekoliko dvigne. Tako da bi, da mi govorimo o minimalni plači, ta 805 izjema, pa še ta ne bi smela dolgo biti, pa čist malo. Danes smo pod minimalno plačo preko 40 tisoč teh upravičencev. Ravno tako smo jih mi 45 tisoč rešili do 500 evrov, 45 tisoč. Priložil nek prispevk. In danes prihajamo z novim paketom, tako na pokojninskem delu. To pa ni pokojninski del, to je pa del za sindikate in pa delodajalce. Sami menimo, če hočemo državo, če hočemo proračun pa pokojninsko blagajno saj zafilati, da bo mehna lažja obladljiva, da ne otok slonila na proračunu, ker demografski sklad nam je padel, ta najbrž v tej vladi ne bo sprejet, o katerem smo veliko govorili. Ne? Tako da je to so eni predlogi, s kateri mislim, da eno zakonodajno pobudo imamo danes tukaj,
Eno je dal Desas. Mi smo že, ko smo zdaj pogovarjali z vlado, jaz upam, da je to javni poziv, bomo tudi se o tem dolgu 8,4 tudi pogovarjali, pa tudi, če bi rekel Desus dal zakonodajno pobudo, bomo to podprli. Se glede, vete, zdaj, taka situacija je, en je dal nekaj, drug nekaj, a ne, seveda, je pa s te hiše, ki smo to pripravljali, nekaj ven, pred prožvekljali ven in je to bilo v javnosti dano. Tako da je, imamo resen namen, res resen namen, da se na teh vseh teh segmentih, ko sem jih danes povedal, ne, nekaj pač dogodi. Tako da je zakonodajnih pobud, bo tlele z tega naslova še več, seveda, ko sem včeraj eno poslansko skupino vprašal, da bom povedal kjero, prav, veš, kaj je pa narodno, le volitve boje, pa je pa rekel, da tole pred volitvami to reklama, seveda bojo mogli tudi nekaj narediti. Ker teh pobud je delati cel kup, da je tudi poslanci bojo nekaj bolj mehki po moje in moramo zagristi v to zadevo. Pa ne samo zrad poslancov, zrad naših ljudi. Drugače je, ker se bahamo z veliko gospodarsko rastjo in ker tamle januarja se že javni sektor pripravljal, da bo štrajkal, pa ne vem kaj. Poglejte, kaj se v gospodarstvu dela. Če bi kdo vedel, kako je v gospodarstvu, potem takih anomalij, po teh ekscesih ne bi bilo. V gospodarstvu zadeve hujše, delavci tam delajo ne 8, 10 ur, plače niso velike, ne posod, ne posod. Tako da je treba, mi krepimo in damo podarke na gospodarskem sektorju, na realnem sektorju, da je treba tam ustvarjati. Če so tam ustvarjali, bomo tudi. Tam je treba prispevke davke zmanjšati, če se da. Pa drugotno domestiti. Da je tudi neto potem večji in tudi, seveda, pokojninska blagajna še kako prešivka, zdravstvena pa da ne govorim. Se vidite, nismo spravili zdravstvene zakonodaje. In tudi ne bomo. Tudi zakona o dolgotrajni skrbi z lepo nošo skozi, ne, vete, ni, zadeva ne gre, to ni ta naša tema. Jaz vam rekel, da se mi z vsemi temami srečujemo, jih obdelujemo, dajemo pripombe, ne, sam bolj slabo je slišati, ne, slišamo se pa slabo in zdaj pa mislimo dejansko resno pristopiti tam, tudi ko bo čas volitev, mi pripravljamo en posebni dokument, se bo reče memorandum, to pa bo našo kazalo, kaj bomo tudi delali v priliki volitve v državni zbor. Škoda, ker imamo spremenjenega volilnega zakona, da nimamo kombiniranega sistema, da bomo samo proporcionalnega, to je velika škoda, zduci predlagal pred leti tak sistem, da po poslancev lahko direktno volili, po preko strankarskih zadev, to stranke namarajo. Jaz mislim, da bomo letos pa še enkrat poklicali, ko bomo tukaj z mladimi, medgeneracijski zadevi, mladinski svet, bo študentska organizacija, dijaška organizacija, Slovenije pa še kdo, ker se bo skupaj zauzemali, da se določene stvari premaknejo v Republiki Sloveniji. Se morajo, vejte. Mi drugače se nam ne bo se šlo, če nas majhna recesija, lahko pride čez par do recesije, vejte, kaj se v Evropi dogaja, kaj bo takrat pri takih zadolženosti države. Ponovno bomo boli, plače dol, pokojnine dol, pa ne vem kaj se. Zdaj, na žalost, niso šle, samo sklevali se niso in povzročile veliko škodo pri pokojnicih, ker živijo slabo. Glejte, jaz sem ta uvod zmanjšal dokumente, imate vse, tudi izračune, lestvice, to smo vse pripravili, tako da je jasno tudi po tem pokojnini bale plače, sta dva izračuna narejena, kaj to pomeni in to je javni poziv, kar obih dokumentov, da je treba na teh področjih nekaj narediti. Zdaj le bomo pa videli, kdo bo zakonodajno iniciativo našo, ki je že pripravljeno, prevzel, kdo jo bo vnesel v državni zbor in kako bojo to zadevo tudi akceptirali. Za vse ostale zadeve smo pa tudi še dogovarjali in tudi pripravili skupaj z poslanskimi skupinami, ki bomo to hteli. To so pogrebnine, to je tudi, da se pravim, minimalna plače, mi bo sam v cajtinge dali ali pa če to objavili, drugače pa to stvar bo sindikata, pa delodajalcev, kot pa nas upokojencev.
To ni. Mi se borimo za tisto, za kar smo poklicali, za minulo leto, pa za tekoče usklajevanje pokojnin, pa tako naprej, za to pa smo mi zadolženi. Evo, tokle za začetek, ki pa še od predsednice kakšno rekle, ste tudi z mano, da potem zaključimo, potem pa vidite, kaj vprašali, če bo znova.